Glavni gospod reporter Milan Semponon na sledi resnice, povsod po Sloveniji se dogaja, da zginjajo kokoši. Po doslej potrjenih izsledkih zato niso krive lisice, ne šakali, ne kaka druga divjad, o čemer priča tudi dogodek, ki se je zgodil nedolgo nazaj v Dobruški vasi na Dolenjskem, kjer je voznik niže kombija, ki ni želel ustaviti vozila med postopkom oziroma pobegom iz kombija na policiste metal kokoši. Da bi dobil informacije, sem šel na Mariborsko policijsko upravo, kjer so seznanjeni za tem dogodkom in imajo tudi več informacij. Dober dan, lepo, da ste si vzeli čas, da ste me sprejeli na to temo. Ja, lepo zdrav, zdaj po dozdaj dostopnih podatkih kolegov dolenskih iz PU Novo mesto. Lahko rečem pač, da gre za klasično pač tatvino. Tokrat so žrtev kokoši, kure. Spravi gre za kokoše tatove. Zdaj v tem primeru je seveda čudno, ker je voznik med pobegom. Ne, da bi sam sebe oprav ali pa ne vem, zamotil policijsko patruljo, spušča oziroma metal kokoši skozi zadnja vrata. Ti isti ljudje verjetno tudi kradejo bicikle, motore, pa to pa ne mečajo to na policiste. Pač, zaenkrat pač se primer obravnava, tako da zdaj, jaz, ker to ni na našem območju, vam kaj bolj podrobno ne morem zdaj o tem povedati, ne. Gospod inšpektor, se opravičujem. Ja, Marija. Imamo nove podatke glede tega primera, zdaj glih telefaks prišel. Telefaks? Mislim to po računalniku. E-mail mislite, ne? Ja, telefaks pravim. Ja, dajte, da vidim. Ja, tu pa zdaj vem, da preiskava poteka in da so tudi indici, da naj bi šlo za... Čeprav zdaj to morajo preveriti, ker tu čitam. Ja, kaj pa je? Ja, kaj pa je? Ja, naj bi šlo za na našem območju, pač širšem območju Slovenije, za... Ja, se ne vem. Jedva, povejte, zdaj, če ste že začeli. Kot piše... igro v živo, ene spletne igre znane Angry Birds, tu piše... Kjer je voznik v, bom dobesedno prebral, v tretjem nivoju igre Chicken Thief med zasledovanjem v igri imenovanih, da se zdaj ne razumemo na robe, zelenih svin, piše samo glave, ne vem, kaj to točno pomeni, metal iz avta bonuse. To zdaj naj bi bile kure, ali kaj zdaj, mislim, zdaj ne vem, to verjetno ni, to pač je... Pozabite. Marija, ne nam je nosite vsakih hecov, tu gre za resno zadevo. Ja, to je prišlo! Ne rabite vsega maila sprintat. Ne morem verjeti to. Dobro, zdaj to je pač zdaj zelo malo nenavadno, ne? Jaz sem bolj za prvo stvar, ker dan zjutraj, ko smo se pogovarjali, tudi ne verjamem, da je ta šofer, da so kure njegove, ker dok ti ne dokažejo, nisi kriv, pa da jih je krog v kombi vozil, ker nisem mogli zaspati, ne? Kak bote pa zdaj to rešili vi v bistvu? Ja, bistvo, kolegi so mi... neuradno povedali, da gre za 11 kur in da jih zdaj kure hodijo ob tej kolovozni poti, mislim, hodile so že celo noč in da jih pač patrulja hodi na varni razdalji za njimi, ker verjetno grejo doma vne. Ja, zdaj se opravičujem, no, ampak če se lahko zanesemo na... Ja, dobro, zdaj ne moramo se, jaz vem, da so kure, zdaj niso tako pametne, kot nemške očari, so pa prefrigane. Tako da zdaj, če se bo v dve skupini razdelile med tem vračanjem, zna biti problem, ja. Dobro, hvala lepa za vaš čas in informacije, da naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. We get it.